Znano je, da je zagorski rojak, veliki operni pevec svetovne slave Latko Korošec v eni izmed sob rad vrtel filme, ki jih je sam posnel med svojimi gostovanji po največjih odrih sveta. In prav tam je danes dobro obiskana spominska soba Latka Korošca, kjer vam Latko na filmu pripoveduje o svoji ljubezni do petja. Kaj zvoni sedaj, ko je tuče kraj, še tako goreč, kas je zdaj odveč, ah, prepozno je, tvoje tarnanje, jukaj mučin dan, zdaj je vse zaman, jukaj mučin dan, zdaj je vse zaman. Ali